Iskrena hvala profesor Janku Mačku, da v nas zbudi spomine na vojne in povojne čase, ob katerih se vedno znova zavemo, kaj je ta zgodovinski trenutek prinesel in odnesel Fari Šentjošt. Janko je pred nekaj tedni praznoval častitljivo 90-letnico, ob kateri mu iskreno čestitamo in želimo še mnogo ustvarjalnih in blagoslovljenih let. Janko, Bog vas živi. Se ob vašem jubileju zasliši pesem Slovencem. Slovencem, Slovencem, tako je mati djala, ko me je dite pestovala, ko me je dite pestovala. Slovencem, Slovencem, jaz ljubim oče dnjavo, gorim za njeno čast in slavo, gorim za njeno čast in slavo. Kad čutim to novi, Slovencem, Slovencem, kad čutim to povim, Slovencem, Slovencem. Slovencem, Slovencem, pozivaj do groba, neka ne moja se zvestova, neka ne moja se zvestova. Nar se gnar džeči svim, Slovencem, nam se da reči smim, Slovencem, Slovencem. Nam se da reči smim, Slovencem, Slovencem. Nam se da reči smim, Slovencem, Slovencem. Še vedno ne vemo. Še vedno ne vemo. Še vedno ne vemo. 80 let je, odkar je Slovenijo zajela druga svetovna vojna in revolucija. 76 let je, odkar je nad župnijo Šentjošt legla senca povojnih pobojev in je Faro zapustilo več kot 100 domačinov. 30 let je, odkar smo si priborili samostojno Slovenijo. Pa še vedno ne vemo, kje ste našli svoj zadnji dom in kje počivate. Štefancovi iz Kogna, Jureževi, Matičkovi, Jožetovi, Krvinetovi, Piškovi, Feferenšk, Bendetov iz Stolnikove in Možinetove koče. Cvekovi, Brnkovi in iz Brnkove koče, Snopkovi, Sovčkovi, Jurčkovi, Koširjevi in iz Koširjeve koče, Medvedovi
Mežnarjevi, Kočarski, Brežnikovi in iz Brežnikovega valjna. Hribarjevi, Možinatovi, Štefancovi in Krvinatovi. Kovačevi, Čemerikarski, iz Gornjega in Spodnjega Kuclja, Jurjevi, Birtovi, Kovnikarski, Žnidarjevi, Jesenovcovi, Starkeževi, iz Jerašove Koče, Globovškarjevi, Čukovcovi, Malovrhovi in iz Malovrhove Koče, Lovričkovi, Rekarski, Gocovi, Jurmanovi, Malavaški, Skalarjevi, Janezovi, Trčkovi, Vrhovčevi in Mežnarjevi. Maršonovi, Pustotniki, Skopančevi, Kovačevi, Medvedovi, Marinčevi, Zajlovški, Hajlerjevi, Špičkovi, Grogovi, Gurancovi, Pojovcevi, Kovačevi, Mežnarjevi, Župancovi, Paradiški, Sedejevi. Žagarjevi, Šuštarjevi, Celarski in iz Celarske Koče, Martinovi, Trčkovi in iz Trčkove Koče, Krajerjevi, Frencovi, Katrijetovi, Bevčevi, Kozarjevi, Šelovsovi, Kohovškovi, Smrekarjevi, Boštjanovi, Sečnikovi, Volavcovi, Čukovi, Joškovi, Zakajinčevi, Žvižgovcovi, Cankarjevi in Tominčevi. Čeprav še vedno ne vemo, kje počivajo vaša izmučena trupla, pa zagotovo vemo, da ste zapisani v naših srcih, priprošniki in mučenci v nebesih, in da je vaš neumrljivi duh našel svoj mir in slavo v Bogu. Zato vam bodi zdrava domovina, za katero ste dali svoja življenja. Mučencev, velik poklon je vsem, ki ste se nam danes pridružili, posebej arhidiakonu Tonetu Brčanu
domačemu župniku Francu Kaduncu, pa Franciju Klopčiču in govorniku Janku Mačku. Hvala tudi vsem, ki ste kakorkoli pripomogli pri speljavi današnje slovesnosti. Storili ste dobro delo. Zaradi vsem dobro znanih epidemioloških razmer letos pogostitve ne bo, se bo pa našel kozarec osvežilne pijače, zato vas vabimo, da se še malo zadržite v prijetnem druženju. Skupaj zapojmo pesem v čast slovenski domovini in njenemu 30. rojstnemu dnevu. Moja lipa domovina.